if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Stand it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Nedavno mnogi mislili, da je Brusel zelo daleč. Kot je bilo že rečeno, veliko pomembnih tem, meni kar malce skrbi, da ima komisija na zalogi še tako zelo veliko zakonodajnih predlogov eno leto pravzaprav pred iztekom mandata. To za nas predstavlja tudi v Evropskem parlamentu kar velik pritisk. In če lahko na splošno, tako začnem, pa bomo šli potem na posamezne akte, ugotavljamo tudi, da strani komisije prihajajo, rekla, če dalje bolj nemogoči predlogi in nas spravljajo v neko časovno stisko, kjer te razprave, rekla, niso dovolj poglobljene ali pa je nemogoče te predloge, ki jih komisija pripravlja, popraviti do te mere, da bi bile sprejemljive za vse. Zato pogosto sprejemamo tudi kakšne takšne zelo sporne kompromise, ne, s katerimi želimo popraviti na način, kot se nam zdi primeren, tisto, kar je komisija
pripravila, ampak večino v Evropskem parlamentu je v tem trenutku zelo težko zagotavljati. Jasno se tukaj pozna tudi vpliv prihajajočih volitev, kjer poslanci vsi, predvsem bi rekla kolegi tudi iz drugih držav, zelo pozorno spremljajo, kako se odziva na posamezne stvari njihovo volilno telo in potem ta populizem, ki je sicer ves čas nekako prisoten, še bolj pride do izraza. Po moji oceni izmed vseh teh naštetih predlogov je najbolj kontroverzen oziroma najbolj pomemben zakon o obnovi narave, kjer smo dejansko zelo na različnih bregovih in kjer je ta populizem presegal vse meje. Namreč to neko predstavljanje, da tisti, ki bo glasoval proti temu predlogu, ni za ohranjanje narave, je povsem zgrešen. Na odborih je bil ta predlog trikrat zavrnjen, na treh različnih odborih, oziroma ni dobil zadostne večine, ker po mnenju Evropske ljudske stranke ta predlog bolj škoduje Evropejcem in Evropejkam, kot jim pa prinaša koristi. Čeprav je njegov namen dober in seveda mi podpiramo ohranjanje narave in podpiramo doseganje ciljev zelenega dogovora, pa mislimo, da je tehnična izvedba tega predloga zgrešena. Zavrnitev na treh odborih je bil jasen signal gospodu podpredsedniku Evropske komisije, ki je za to pristojen, gospodu Timmermansu, da je pripravil slab zakon in naš poziv njemu je, da ta zakon umakne in pripravi boljše. Tako da toliko mogoče za začetek, no pa v detajle kasneje, tudi kolega povesta, kaj za njih pomeni, katere stvari so najpomembnejše. Tandem Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Pozdravljam še mojem imenu, torej Evropski parlament je tudi ta teden oziroma prejšnji teden bil sprejet koledar dela za prihodnje do konca mandata in kot kaže tudi nekako konferenca predsednice parlamenta sprejema to, da bomo pač delali do zadnjega dne mandata, kar je praktično normalno, čisto neka normalna politična kulturna in standard. Zdaj razprave bodo še vedno obnovite, jaz mislim, da je več odprtih vprašanj, gotovo najpomembnejši akt, ki je pred nami, po moji oceni ni za zakonodajo obnovi narave, to je predvsem z vidika predvolilne kampanje, ene izmed političnih skupin pomembna tema. Bolj pomembna tema za mene osebno je zakonodaja z področja tako imenovane Zero Net Industrije, oziroma industrije brez emisij. To je zelo pomemben akt, kjer se vidi zelo jasna razcepljenost znotraj političnih skupin, kjer poročevalci delajo malo tako, malo drugače in tukaj praktično ni razlik med političnimi skupinami. Tako da je zelo veliko jasnih stališčih med političnimi skupinami težko govorimo. Drug je seveda tudi zakonodaja z področja zagotavljanja strateških surovin in pa reforma trga električne energije. No, to se vrnem zdaj k obnovi narave. Zdaj obnova narave je postala predvolilna kampanja tema. Da zadeva ni pravzaprav zelo uspešna, kaže že dejstvo, da se spreminja sama kampanja iz dneva v dan. Začeli smo z prehransko varnostjo, končali smo z 23 zakoni na področju varovanja okolja. Zdaj mi v Renewu smo se odločili, da poskušamo zadevo preseči z nekim kompromisnim predlogom, ki smo ga sprejeli v četrtek, pravzaprav včeraj, se upravičujem, malo mi dnevi uhajajo, verjetno premalo delam. Se pravi v četrtek, to je tistih 13 amandmajev, kjer iščemo kompromis, na izhodišču smo vzeli tisto,
kar je bilo sprejeto na svetu EU, se pravi, kar so države članice že potrdile kot neko svoje stališče in pridodali nekatere kompromisne rešitve, o katerih zdaj potekajo pogajanja v parlamentu. In bomo videli, kakšen bo rezultat do pred tega do glasovanja. Jaz mislim, da ta kompromis lahko dosežemo. Sam osebno nisem z vsemi določili tega zakonodajnega akta, tega predloga, rekel, povsem zadovoljno, pa mislim, da je ta kompromis, ki je zdaj na mizi, lahko nam omogoči, da pridemo do neke rešitve, ki bo recimo zadovoljila tisto večino v parlamentu, ki bi lahko glasovala. Jaz sam sicer ne vidim, da je težko vzpostaviti večino v Evropskem parlamentu, ta je še relativno dokaj jasna, tudi v plenarki, seveda na odborih, se pa dogajajo različni manevri, ko se pač člani odpovedujejo pravici do glasovanja in potem bodo nadomestni člani glasujejo drugače. Ampak pustimo, to je pač del političnega procesa v Evropskem parlamentu in jaz mislim, da na koncu bomo našli to kompromisno pot. Tudi recimo, jaz nekako ne morem sprejeti, tudi naša politična skupina ne sprejema, čeprav gospod Timmermans, bom rekel, ni moj najljubši komisar, pa tudi smo imeli marsikatere težke razprave z njim, nekako to personaliziranje nekega zakonodajnega akta s konkretnim komisarjem po naši oceni ni korektno, ker na koncu se vendarle do tega opredeli celotna komisija in to je predlog komisije, kar se nas tiče kot Rimljo. Zdaj, za mene je tudi pomembno vprašanje akta o čipih, o polprevodnikih, to je pomembno z vidika nadaljnega razvoja celotne evropske industrije, tako da tukaj tudi pričakujem, da bo prišlo do razprave, tukaj je parlament zelo jasno zagovarja čim višjo stopnjo avtonomije evropske industrije, ob seveda upoštevanju dejstva, da potrebujemo tudi globalne trge in pa dostop do surovin. Razprava bo tudi potekala o Ukrajini nadaljnih korakih, ki se zdaj dogajajo glede na razmere na samem terenu. Tako da jaz mislim, da razprava bo živahna. Isto, kar pa mene posloje tudi veseli, je pa to, da pač bomo pač delali do konca mandata, da ne bo nekega zatišja pred volitvami. Torej, tisto, kar je treba, jaz tako nekako tudi gledam na zakonodajne procese, je, da pač življenje gre naprej in mi se moramo temu prilagajati in odzivati. In tudi ta zakonodaja, jaz se vidim kot nekaj, kar je vklesano v kamen in se bo pač spreminjala. In mislim, da pač Evropski parlament tukaj bo odigral del svoje vlogo, ki mu pripada in da bomo na koncu vendarle imeli nekatere rešitve, ki bodo v dobrobit vseh državljank in državljank. Pa mogoče več potem za vprašanje. Tandem Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Okay, hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Bom tudi sam pričel pri tem, te teme, ki ste že kolega izpostavila. Sam se zelo intenzivno ukvarjam z temi zakoni, uredbami, ki so povezani z naravo, s kmetijstvom. Sam jemljem to kot širši paket, ne zgolj ta zakon o obnovi narave. Vemo, da tudi sam sem poročevalec za Slovensko stranko odbora za kmetijstvo pri uredbi o pesticidih, o trajnostni rabi pesticidov. Potem imamo to uredbo o obnovi narave. V tem tednu so prišli na mizo predlogi o tleh, nov dokument komisije, direktiva o genovih genetskih tehnikah pri semenih, potem sama seminarska tehnika, po drugi strani tudi končno tudi poročilo o presoji vplivov, kaj pravzaprav ta paket od vil do vilic pomeni na prehransko varnost, na uvoz, izvoz hrane in popolnoma se strinjam to, kar je tudi Romana dejala, v to zakonodajo se je prikradil celo vrsta nekih zelo čudnih rešitev, ki so nespremljive in mislim, da predvsem tudi v Sloveniji smo lahko zelo zaskrbljeni na temi rešitvami, pa da ne bomo preveč abstraktni, proti čemu smo recimo v tem zakonu o varstvu narave, ne? Recimo proti temu, da se a priori 10% kmetijskih zemljišč izključi iz kmetijske rabe, kar zahteva
kar je zahteva tega zakona. Naslednja zahteva je recimo zelo za moje kontroverzna, porušiti pregrade na 25 tisoč kilometrov evropskih rek. Ruši hidroelektrarne, jezove za namakanje, jezove proti poplavne rešitve, poplaviti osušena področja. Kolega iz Južne Tirolske, ker sem sam kot velikrat bil kot sadjar, iz porečja reke Adige se sprašuje, če bodo vrli to, kar je bilo v Južni Tirolski, kjer je bilo močvirje, ki so ga izsušili, dan sadni vrt. In takrat, ko so se ga izsušili, so bili tudi rešeni malarije, recimo temu področju. Kolegi iz Belgije, iz Nemčije, 25% kmetijskih zemljišč v Flandriji je se mu odrečeno. Med drugim je zahteva, da bomo v letu 2030 imeli po predlogu zdaj parlamenta 30% površin absolutno varovanih, potem pa, da bomo stopnjevali to zaščito in uskladiti s habitatnimi direktivami in podobnimi, vse do najprej 30, 60, 90%. Če greš v te habitatne direktive, to, kar smo recimo videli pri tem sporu kmetov na Barju, vidimo, kaj je iza tega. Jaz mislim, da rabi celotna zakonodaja najprej temeljit premislek, ne pa, da se na 23 zdaj že sprejetih, veljavnih zakonov z področja varovanja narava nalaga nek krovni zakon, kjer niti gospod Timmermans, če ga še enkrat omenim, ne ve pravzaprav, kaj se je tu vnotr, vsaj v tistih razpravah, kjer smo govorili, kjer zelo abstraktno govori, da to so neke obveze za države, ne pa za posamezne lastnike. Tako da jaz mislim, da in v ljudski stranki smo enostavno rekli, da je temu dovolj in na tej točki tudi, bi rekel, enostavno prvo tako večjo ne rekel paketu iz Green Deala. Bili smo na primer tudi proti uredbi za električne avtomobile in tu se konča. Mi smo v bistvu nudili to podporo vsem tem zakonodajnim aktom, veliko krat opozarjali na realnost, kar mislim, da bomo še doživeli v prehodni, kot je Romana dejala, Green Deal bo posegel v naše žepe, v naš način življenja. Ne vem, kako si predstavlja, da bomo imeli 3% obnovljenih hiš na leto. 3% je zdaj zapisano v parlamentarnem dokumentu. Da bomo, ne vem, na osnovi energetskih izkaznic, ki bodo obveza za vsako stavbo, v nekaj letih za 1-2 razreda zviševali to energetsko učinkovitost, kar pomeni, ne vem, 50-100 jurjev na bajto. Tako da mislim, da imamo, bo leta 2026-2025, ko se te uredbe tudi pravzaprav stopajo veljavo, zgodil en velik reality check v Evropi, kaj smo pravzaprav sprejemali in mislim, da ta hiperinflacija, da imamo zdaj še 200 dokumentov na mizi, je zame neresno in kaže na nekaj, kar s čimer se sploh ne strinjam, da gospoda v parlamentu si predstavlja, da je enostavno to, kar je bilo sprejeto v direktivah in kar bi ne izpeljale države in tega niso izpeljale, zdaj treba zapisati v ured, da se pravi direktna komanda z vrha. Da se bojim, da bi mi morali najprej pregledati zakonodajo, če sploh realno, če je možno spraviti življenje, ne pa, da se postavi komisija iznad evropejcev. To je moje osebno mnenje in imam zelo velike pomisleke na komisijo, ki vodi EPP-evo Ursula von der Leyen. Kar se tiče ostalih aktivnosti, ki sem imel v tem tednu ali pa v tem času in so nek način delno povezane z tem, kar zdaj obravnavamo, sicer pa tudi z ostalim delom, pripravljam poročilo odbora regij, regionalni razvoj o kritičnih materialih. Glasujemo tudi potem še pred poletjem na tem odboru v jeseni tudi na parlamentu, kjer se kaže zelo velik razkorak med tem, kar mi pišemo v Green Dealu, v teh, ne vem, obnovljivi viri energije, baterije, veternice, sončni paneli in pa dostop do teh resursov, ki jih rabimo za to. In to vidimo, da imata Kitajska in pa Rusija večina kontrole na temi materijali in zato je normalno, da smo se lotili tega poročila, kaže pa na zelo, zelo, zelo velike razkorake med tem, kaj smo si mi zamislili in kaj pravzaprav danes pokrivamo, zdaj je potrebna neka skupna akcija, do katere mislim, da je potrebno, kopiram to, do katere mere bomo uspešni, bo čas pokazal. Sam se dosti tudi ukvarjam z to energetiko, s Klemnom bo, jaz sem poročevalc za poročilo o malih modularnih reaktorjih iz jedrskih, Klemen je poročevalc esenci za skupino Renew,
včeraj so oba skupaj tudi, včeraj zjutraj na srečanju podobno mislečih držav v Evropi, ki zagovarjamo jedrsko energijo kot v energetskem miksu. Hvala Bogu so te države vedno glasnejše in enostavno pokažejo, da, in želimo dokazati, da je enostavno ta ideološka blokada jedrske energije, ki se je zgodila po diktatu, ne vem, najprej skupine zelenih, delno tudi socialistov, kasneje tudi nekaterih držav, da je enostavno postavila zelo velike ovire za normalno gospodarsko klimo v Evropi in da je tako v podaljšanju dobe življenjskih elektrarn, obstoječih novih velikih elektrarn in pa v malih modularnih blokih, ki lahko predvsem nadomestijo premogovniške 200-300 megavatne elektrarne, kjer je v ozadju daljinsko ogrevanje, kjer je v ozadju tudi uporaba para v industriji, tudi za proizvodno vodika, tako da so to velike priložnosti in tu mislim, da je prav, da in tudi v tem tajmingu je tako, da bi nej do konca leta v odboru ITRE, ki je pristojen za to, odbor za tudi, ker je energetika, to poročilo spravljeno pod streho in tudi sam bom poskušal tudi slovensko srenjo ali Jožef Štefan ali tisti, ki so zdaj že v tem področju jedrske tehnologije, tudi povezal, da se pridružijo evropskemu partnerstvu, kajti tu ocenjujemo, da je potrebno narediti to, kar pod skemom izpostavljamo nek evropski Airbus na tem področju in spraviti to na višji nivo in tudi nove priložnosti tudi v stabilnejši oskrbi v Evropi. Omenjeni so bili te dokumenti od akta o čipih, zanesljivo oskrba, polnilnice, vrčevanje z energijo, se pravi trialogi, zaključen, to se zaključuje in v bistvu je zdaj na teh sejah. Ostala poročila so pa tudi že omenjena, nisem se toliko z njimi ukvarjal, sem povedal v načepu, kaj je moje težišče tega dela in tudi na tem bom nadaljeval, tako da bi tudi zaključil kot sam.